Zoran Mušič, Telesa pokrajine, je naslov razstave, ki nas tukaj danes povezuje. Te prej izrečene misli o krasu je zapisal umetnik, ki ga poznavalci uvrščajo med najpomembnejše umetnike 20. stoletja. Velik umetnik je bil in velik človek, ki maternega jezika ni nikoli pozabil. Rodil se je slovenskima staršema v Bukovici leta 1909 in prehodil dolgo življenjsko pot. Tudi kot begunec. Zato prisrčno dobrodošli na odprtju razstave, ki je del programskega stebra Vojna in mir uradnega programa GO 2025. Letos mineva 40 let, odkar sem na začetku poletja leta 1985 prvič pozvonila na njegov zvonec. Velikokrat sem stala pred temi vrati. Zadnjič leta 1990, ko mi je ob odhodu izročil še zadnje grafične liste. Dolgo sva se pogovarjala. Še danes slišim njegove umirjene besede. Vidim ga, kako se premika od slikarskega stojala do slikarskega stojala. Se pri vsakem za trenutek ustavi, pogleda in s čopičem previdno doda potezo ali dve. Se malo odmakne, pogleda in se ponovno še bolj tenkočutno dotakne platna. Umirjeno, preudarno in čuteče. Vidim ga, kako sede za risalno mizo, na hitro prilista risbe, ki jih je risal zunaj v mestu, v tistih njegovih ljubljenih kotičkih. In na nov papir pred njim zelo hitro zariše misel. Za trenutek obstane, gleda, razmišlja in nato počasi povleče svinčnikom rjave barve. Vidim, kako se usede na svoj stol, se malo zamisli, pogleda skozi okno na Canal Grande. Slišim njegov glas. Vse to so lepe besede. Lepo jih je sicer slišati, a za ocenjevanje še ni čas. Rad bi vedel, kako bodo sodili čez 50 let. Vi, umetnostni zgodovinarji, velikokrat ne razumete nas, umetnikov. Njegov pogled je bil zgovoren. Nastala je pomenljiva tišina, kot velikokrat prej. Leto 1991. Nekaj dni pred otvoritvijo sem bila zadnjič v njegovem pariškem ateljeju. 20. junij 1991 bo večno ostal zapisan v meni. Nesla sem mu katalog, obsežen, s popisom vseh del in 3 teksti, mojim, doktorja Naceta Šumija in doktorja Zorana Kržišnika. Še danes slišim besede. Hvala, srečen sem, da sem spet doma. Ko smo v letu 1991, v letu vojne, septembra na gradu Dobrovo slovesno odprli njegovo galerijo, ga ni bilo. Njegove oči so zatajile. V našem katalogu je Gorico zamenjala Bukovica. Mnogi so bili presenečeni, drugi razočarani. Leta 2003 sva se zadnjič srečala v palači Atoms v Gorici, ko mi je komaj slišno rekel: Nelida, moja brda, in si dal desno roko na srčno stran. Bil je slep. Začutila sem, da se poslavlja. Čez 2 leti je odšel, star 96
let. Tako lahko potujemo tudi po današnji razstavi. In njeni postavljavci so se potrudili, da nam vsaj dvakrat preostrijo pogled, da vidimo, kar je videl slikar, da se zavemo svojega in slikarjevega pogleda obenem. Ampak obstaja še stopnja naprej od takšnega odpiranja oken pogleda. Obstaja stopnja odstiranja oken in pogledov neznano. Dve taki izkušnji nam da videti Zoran Mušič in kolikor hvalimo Boga, da tam česa takega nikoli ne bi bilo treba ne videti in ne izkusiti, smo mu hkrati lahko neizmerno hvaležni, da nam je odstrl pogled v grozoto koncentracijskega taborišča in v lastno slepoto. Po zaslugi izjemnega vidca vidimo reči, ki jih sicer nikoli ne bi izkusili. In ker smo jih videli z njim, gledamo na svet drugače. Toliko bolj angažirano se borimo proti današnjim grozotam in toliko bolj upravičeno si prizadevamo, da bi videli tudi tisti, ki ne vidijo. Aktualnost Mušičevega dela raste s časom, tako zelo, da je pred le nekaj dnevi hrvaška novinarka ob njegovi risbi iz Dachau zapisala, citiram, to bi moral videti vsak, ki riše grafite z nacističnimi simboli. Zato je Zoran Mušič, poleg arhitekta Edvarda Ravnikarja in psihiatra Franka Bazalje, tista simbolna figura, zaradi katere smo v Evropski prestolnici prepričani, da se mora Evropa zazreti v našo goriško regijo, da bi bolje razumela 20. stoletje in preprečila morije 21. stoletja. To namreč ni bila le regija svetovne morije, dveh morij, ampak je danes tudi kraj spomina in zgleda, kako je mogoče z umetniškim pričevanjem preseči grozo, z vizijo graditi novo in s pogumom razbijati okove starega. Lepo pozdravljeni v mojem imenu, v imenu družbe Dvorec Vogrsko, ki gosti razstavo Pavleta Medveščka. Želim vam, da bi prihajali sem večkrat. To ni klasična razstava, to je razstava, ki se jo je treba ogledati vsak zase. Ogled lahko traja tudi 2 uri in človek bo najdel tle svoj mir. Kot rečeno, razstava, ki jo odpiramo, osvetljuje staroverstvo, ne le kot poglavje zgodovine, ampak kot živi tok, ki še danes šepeta skozi našo kulturo. Preteklo je 18 let, odkar se je izničila oglarska prisega, ki jo je Pavel Medvešček s posebnim obredom dal Janezu Strgarju, častilcu stare vere. Za prisega, ki je imela za obljubo to, da se stare modrosti o življenju in verovanju naših prednikov ne razkrijejo do leta 2007, ko naj bi bil in je bil lunin krajec obrnjen proti zemlji. Preteklo pa je tudi več kot 70 let, odkar je moj nono trčil ob svetove stare vere, ko se je srečal s pričevalci, ki so tudi po vojni še častili naravo, živeli v tesni skupnosti, ki tega prostora kljub brezobzirnemu posegu vanj ni zapustila in živela po načinu življenja, ki so ga podedovali od svojih prednikov. Pavel je do leta 2007 to dediščino skrbno čuval v svojih mislih in v svojem domu. Res pa je, da je to vedenje z njegovo simboliko vlival v svoje risbe, skice in druga umetniška dela, predvsem pa v svoj način življenja. Po Medveščkovem odhodu v svetove onkraj sem v goriški knjižnici Franceta Bevka pripravila in postavila spominsko razstavo o njegovem življenju in delu, ki je kasneje gostovala tudi v stekleni dvorani Kulturnega doma Deskle. Pred podnebno konferenco Združenih narodov v Dubaju ob koncu leta 2023 pa je del etnološke zbirke Pavla Medveščka gostovala tudi v slovenskem paviljonu. V okviru razstave One World, One Family, en svet, ena družina, je podjetje Klauh postavilo razstavo o trajnostnih praksah in ekološki zavesti domorodnih ljudstev po vsem svetu. In pričevalci našega verovanja so bili tako postavljeni ob dediščini 11 domorodnih ljudstev iz Peruja,
Indije, Afrike, Nove Zelandije, Avstralije, Japonske, Balija in drugih, ki pričajo o tem harmoničnem sobivanju z naravo, trajnostnem življenjskem slogu za boljši jutri. Etnološka zbirka Pavla Medveščka vsebuje več kot 430 predmetov iz življenja ljudi, ki so živeli odvisni od narave. O tem pričajo kamni, obredne predmeti, s katerimi so opravljali obrede, s tem pričajo predmeti za vedeževanje in samozdravljenje. Globoka dediščina, ki jo je izbral Pavle, se ponovno vrača v javnost po par letih. In to je primeren trenutek, da se ozremo, kakšen je učinek Pavlovega opusa v slovenskem prostoru. Tista oglarska prisega, o kateri je govorila Daša, je bila več kot oglarska prisega med Dehnarjem in Pavlom Medveščkom. Takrat se je sprožilo v celotni Sloveniji nekaj, kar je imelo trajne in bo imelo trajne učinke. Namreč v več krajih Slovenije smo posamezniki razmišljali o tem, da gremo z svojimi staroverskimi znanji, ki smo jih nakopali v raznih regijah slovenskih, v javnost. Začeli smo se družiti, iskali smo zavezništva. Pavlo je bil seveda tukaj v jedru naše pozornosti in leta 2012 smo v Slovenskem etnografskem muzeju dobra deseterica posameznikov iz celotne Slovenije ustanovila Društvo slovenski staroverci. Obenem smo ustanovili tudi Upasano, kot ste slišali, kot versko organizacijo, ki se posveča predvsem duhovni komponenti. Kajti to, kar vidite v tej sobi, je globoka dediščina, ki ima globoke implikacije za reformo duhovnosti in razmišljanja o duhovnosti na našem ozemlju. Avtohtone duhovnosti, katere veličino lahko spremljamo skozi artefakte, ki so tukaj razstavljeni. Prav ti artefakti, ki jih vidite tukaj, so povsod po Sloveniji, ob turneji, ki so imela s Pavlom po Sloveniji, spodbudili med ljudmi eno čarobno gibanje, ki ga ni več moč ustaviti. Nekdo se je zataknil ob kamen žilnik, nekdo drug ob kamen kvint, nekdo tretji ob tročana, nekdo četrti ob inštrument kabelca. Lahko rečemo, da je stara vera z tem časom od 2012 naprej postala del slovenske realne duhovne biti. Se pravi, gre za zbirko in za proces, ki ima državotvorno naravo. Zato seveda tukaj izkoristimo to priložnost in izrečemo ukor slovenski državi, ker še vedno ni prepoznala, da se je v Sloveniji pojavila klena, avtohtona slovenska duhovnost prav na opusu, ki ga je tako temeljito začrtal Pavlo Medvešček. Med vsemi artefakti, ki jih vidite danes tukaj, najmočnejši prav kabelca, ki nas je pospremila danes na to svečano otvoritev. Ta inštrument je kozmološki inštrument. Bolj, ko ga študiramo, bolj odkrivamo veličino, kozmološko veličino za duhovno podstat našega naroda v tem inštrumentu. Ne samo, da je v pravilni geometriji. Namreč geometrija tega inštrumenta posnema nagib Zemljine osi, ki narekuje letne čase. Če vam povem, da smo šele na osnovi tega znanja odkrili, da je arhitekt Jože Plečnik večino svojih del, vključno z urbanizmom Ljubljane, naredil v kotu 23,5 stopinj. Skalili so jutranji mir na belih marjeticah, sledovi so platni. Prve žarki prižigajo. Po vesoljnem potopu je bila tudi naša dežela prazna. Zato je stvarnik od juga poslal v dolino velikansko ribo, ki je prinesla idro, z vzhoda pa velikega orla, ki je prinesel kambra. Če sta hotela preživeti in si zagotoviti hrano, sta morala od teme do teme krčiti gozdove, ki so takrat zaraščali dolino.
Po dolgih letih težkega dela in hudih preizkušenj sta se prvič srečala tam, kjer stoji danes Britov. Rodila se je velika ljubezen. Tu sta pozneje postavila skromno kažeto. Kmalu sta imela vse polno otrok in od otrok otroke, ki so kmalu naselili celo dolino. Ko sta umrla, in umrla sta istega dne, so jih zagrebli v skupno gomilo. Kasneje so njima na čast na tistem mestu zgradili cerkev, ki stoji še danes. Njuno delo se še danes vidi, kjer je krčila gozd Idra, zdaj rase kosten. Tam, kjer je to delal Kamber, pa so danes senožeti in pašniki. Na eni čudni skali pa je vklesano leto, ko bosta Idra in Kamber vstala in odšla vsak na svojo stran neba. Tisti, ki bodo odšli za ribo, bodo brezskrbno živeli ob morju. Tisti pa, ki bodo odšli za orlom, bodo živeli brezskrbno v ravnini med pšenico in ajdo. Soča, Soča, a ti zapoj, zaigrej. Soča, Soča. Prav lepo pozdravljeni v hidroelektrarni Dobler. Danes s prav posebnim namenom otvarjamo namreč muzej Dobler. Danes je poseben dan za naše brezmejno območje, saj zaradi Evropske prestolnice kulture dobiva nov muzej, Muzej tehniške dediščine Dobler. Muzej ni pomemben samo zaradi svoje izjemne vsebine, ampak tudi zato, ker daje dober zgled sodelovanja gospodarstva in kulture. Tako na vsebinskem področju, kot tudi na promocijskem področju, kot ugled naših krajev. Projekt je pa pomemben tudi iz turističnega vidika. Dodaja namreč zanimivost zaradi tega, ker je postavljen na presečišče čudovite narave in zanimive tehniške zgodovine, pa tudi zaradi tega, ker je skoraj na polovici poti med Zgornjim Posočjem in Novo Gorico in Gorico in kot taka točka povabila pritegne dodaten tok turistov v naše kraje, kjer so seveda brezmejno dobrodošli. Lepo je delati, govorim iz vidika muzealca, kadar imaš na drugi strani ljudi, ki razumejo dediščino in se v osnovi tudi zelo trudijo, da bi to dediščino valorizirali. Jaz bi tle čisto na kratko izpostavila dve stvari. Namreč to, da kot boste videli v nadaljevanju, razstava sama ne posega v arhitekturo stavbe, da je bila odločitev, da je celotna arhitektura, torej ta delež od avle do stopnišča in dol do glavne komandne sobe čist in na takšen način lahko tudi vidite in valorizirate samo dediščino stavbe, ki je bila za takratne čase, ko je ta hidroelektrarna nastala, res en velik gradbeni podvig. In na druga plast je seveda sama razstava, ki vas bo kronološko popeljala od začetka, torej kako je človek iskal sožitje in uravnaval svoje življenje z reko Sočo, nadaljevali potem z samo elektrifikacijo in uporabo reke Soče in seveda tudi spoštovanje reke Soče, ki se nadaljuje po drugi svetovni vojni v nove hidroelektrarne in na koncu tudi dejansko pripelje v zadnjo sobo, ki bo namenjena predvsem pedagoškemu delu, izobraževanju in seveda tudi drugim družbenim aktivnostim, ki jih družba Senk tukaj odpira za javnost. Najprej bi poudaril to, da je
vključitev samega projekta v Evropsko prestolnico kulture že sama po sebi bila odlična odločitev, pa ne samo zaradi tega, ker je to v naših krajih in predstavlja lahko neko zgodovino, tehnično dediščino in to, kar se še zdaj pač izvaja, ampak tudi zaradi tega, ker imamo tukaj skupno zgodovino prostora, tukaj je pač zgradba bila zgrajena v času kraljevine Italije, se pravi, je to tudi neka skupna dediščina obeh sedanjih držav Slovenije in Italije. Drugo je to, da se s takimi postavitvami oziroma razstavami muzeji, ki jih postavlja tukaj v tem primeru gospodarska družba Soške elektrarne, dopolnjuje muzejska družba, muzejska mreža, ki jo v velikim deležu največ tudi sofinancira Ministrstvo za kulturo, se pravi vse muzeje po Sloveniji, ki so upisani v razvid muzejev, uradnih muzejev. In se pravi, takšne postavitve so nujna dopolnitev, lahko rečemo, postavitvam in delovanju muzejev. Tukaj vidimo tudi možnost podpore in sodelovanja za naprej z Tehniškim muzejem Slovenije, ki je nacionalni muzej za tehniško dediščino. Ni samoumevno, da nekdo, ki varuje in ohranja kulturno dediščino, kot je tukaj v tem primeru Soške elektrarne Nova Gorica, ampak se s to razstavo ta varovana dediščina tudi predstavlja javnosti. To je tudi osnovna dejavnost muzejev na splošno. V tem primeru pa imamo primer, kako lahko gospodarska družba poleg svojih osnovnih dejavnosti, ki seveda druga narave, pa gospodarske narave, tudi predstavi nekaj, kar je drugače v domeni javnih služb, javnih zavodov in podobnih organizacij.